Nedavno ste se fantje spravrotno vrnili iz uspešne turneje. Kako je bilo? Ja, bila je to ena najlepših turnej, bi lahko rekel, zlasti po tolikih letih smo se spet srečali z našimi prijatelji v Ameriki in Kanadi. Uspehi so bili veliki, na koncertih sprijeli so nas zelo toplo in nagradili z velikim odobravanjem in aplavzom in celo s povabilom, da bi se še vrnili, če ne prej, v 5 letih. Pa takole, če zlužo poznajo našo glasbo? O, seveda, že od leta 1970, ko smo bili prvič tam, smo mi tem rojakom ucepili, tako rekoč, v spomin Lojzetove melodije in slovensko pesem, tako da to negujejo in obožujejo tudi še njihovi rodovi naprej. Tudi spremljal nas je celo na odru fantič, ki je že 4. generacija. Katera je tista skladba, ki najbolj zažge? Ja, težko reči, kar vse so tiste, recimo Visoko nad oblaki, tam glas harmonike, potem težko reči na hitro vse. Skratka, vsaka skladba, ki smo jo izvedli, pa jih je bilo tam okrog 30, tudi vokalne seveda, te ljudske pesmi tudi tam zelo lepo sprejmejo. Tako da je bila vsaka pesem tako rekoč nagrajena z velikim aplavzom. Katere skladbe bomo pa slišali na koncertu v Stožicah? No, v Stožicah so pa prav posebne skladbe, starejše in novejše. Bi rekel, vsi tisti hiti, ki so bili skozi aktualni pri nas. In seveda tiste pesmi, ki še posebej kažejo nadarjenost Lojzeta Slaka pri skladanju teh melodij. Kaj vas dejansko drži tako po konci? Povedali ste, da je to ravno petje. Ja, pa res je. Vse skozi možeš biti aktiven. Jaz sem bil tudi kot profesionalni v službi. Sem se trudil biti tako, da sem bil zadovoljni z menoj. In pri petju me še zmeri ta veselje drži. Sem že rekel, če si enkrat zasvojen s petjem, boš zasvojen s petjem tudi umrl. Torej nobena krema je nič drugega, samo petje in to je recept za dolgo in mlado življenje. Najboljša je ta krema, ki se imenuje petje in veselje do petja seveda. Na silo itak ne moreš nobenega dela pošteno delati.